Dobar dan, danas sam tukaj z Maticem Kokošarjem, pogovarjali se bomo o stand-upu, živjo. Živjo! Vidim, da si nasmejan, kukor na tvojih nastopih. A se spomneš mora biti svojega prvega nastopa? Ja, nažalost se ga spomnim. Je bilo res zanimivo, mislim, provat moraš enkrat. Ne vem, ki sem zdaj s tem pa imel sploh. Daj nam povej, kaj je v tvojem prvem nastopu. Je bil ful kratk, ponoč sem imel dejansko celo dva panča. Pa fajn sem se pa čutil, ne vem. Noben mu nisem pa vejal, to je prva stvar v stand-upu. Ne pa vejal, da se s tem ukvarjaš. Doma si že povedal, ali še malo držiš to zase, ali si že razvedel tudi po vaški grapi? Hitro se zvedel, zaradi tega, ker nisem sem podcenjeval to, da je folk ne znal uporabljati Facebooka in so hitro ugotovil, da pač naštudiram, pa debel na stand-up hodem. Zdaj, ki si že glih povedal, da študiraš, v prostem času si študent. Boš kaj povedal, recimo, kaj materijala črpaš iz svojih študijskih izkušenj? Glede na to, da sem študent, zelo malo poznam tematike, ki hodi na faks, ker preprosto nimam cajta. Tako da mi je face ful sram, koliko malo imam dejansko tematik iz moje študijske smeri. Tako da rajš nam pa vejo, kaj študiram, ker nimam pojma o temu. Mogoče pa letos diplomiral. Mislim, glih, ker sva govorila prej, da pač si rekel, da zaključuješ prvo diplomsko nalogo in da še drugo delaš, ampak imaš pa kar nekaj materijala iz obštudijskega življenja. Ja, mislim, če študentsko življenje, jaz sem drugač študent in študentsko življenje te potegne vase. In zahteva 100% vsakega človeka, od jutra do večera in pozno v noč. Hkrati se ukvarjaš tudi z organizacijo, med drugim si že večkrat delal tudi na majskih igrah. A bi kaj o tem povedal, recimo, kako organiziraš tale mlade nade, recimo? Mislim, tu je jaz, v bistvu, moj pravi prvi nastop so bile mlade nade, 2016. Papič je ti sajt organiziral, to je bilo ful dobro. Tako da, on kar prijavil. Ne, sam zdaj zaradi vlaga ga obračil. Vlaga gremimo. To je bilo ful dobro, da bi se to mimo pejla. In v glavnem, ja, mlade nade, tu ni bužga, ker za mladega komika, enkrat na leto sred maja, mlade nade, prvo na majskih igrah v Rožni dolini, pol še na Lentu. A si bil letos na Lentu? Bil. Ja, sem zmahal, nisem, ne. Valjda, ne. Jaz sem bil tudi drugi, to ne se bati. Me še toliko ni rata. Ja, ne, ful loro, jaz pa vem vse in gre dal z odra in vse, ful loro. No ja, zdaj se pa pripravite za drugi krok, ja? Jaz nimam materijala. Odlično. Tukaj je recimo že dodal ta prvo nasvet mlademu komiku, se pravi, da ne gre na mlade nade. Kako si pa recimo začel ti s pisanjem svojega materijala? Ej, pojma nimam. To mislim, nastane, pa, mislim, jaz res nimam pojma. Mislim, si se usedel, si razmislil, ne vem, si prebral slovenske novice in si rekel, jaz znam to boljše napisati, ali kako recimo, si napisal prvo svoj set? Ja, ne vem, pohno stvari, ki si, kakor mlado bitje, te ful stvari boli in mi je samo, kar mi je ležalo na srcu, sem probal ubesediti, pa zraven probati, če nekaj smešen ga povejati. Tako da je hitro pogrunt, da je danes ful dragi komič in live. Dobro. The best. Kako pa recimo zdaj, ki si že bolj izkušen, bistveno bolj, ne? Kako pa zdaj generiraš nov material? Ja, generiram ga ti sad, ki ga moram. Se pravi, pred open mic-i ali pa če za koga kaj pišem. Dejansko, noben ne verjame, še zmeri, jaz nimam pojma, jaz 3 leta se ukvarjam s tem. Lahko jutri, ne vem, pogrunto je, da je mlatn prazna slama. Ampak dejansko, jaz sem se naučil, ful moraš imeti ritka za material, ker ful cajta presediš, buliš v ekranu brez veze in traja. V glavnem, pisat, Wordov dokument ponavad, boš ko beležka, teže zgubiš. Wordov dokument je tudi dober, ker ti sam črke popravlja, pa pogruntaš, da sploh ne znaš slovenskih besed, čudaj se še slovenščine zraven učiš. A
Ampak recimo, zakaj bi sploh popravil svoje napake? Ker v bistvu se ti govoriš tako, kot zdaj govoriš na odru, tudi ni pravilna slovenščina. Ja, ma mogoče, pa no, tudi slovenščina vršla, bro. Ne vem, jaz bi res enkrat plačal nekoga, da bi posnamem, jaz sem teda pa mi pa eden pod napise slovenski od spodi štima. Ali pa vsaj unga, da bi zraven ne besed, znakovni jezik, jaz ne vem. Ker to je bilo res težko znakovni jezik, po mojemu stand-upu, ker prvo je treba iz graparčina v slovenščina, no pa še, to bi trajalo. No pa če preskočilo ta kretanje, umenil si tudi vmes, da kdaj za koga drugega pišeš, torej očitno ljudje cenijo tvoje delo, ne vem, zakaj te je bilo prej strah, sam 3 leta si, se si dober, ne? Joj, hvala. Mislim, ja, pišeš tudi za druge, se veš, eni so zelo več sajta v fohu, eni mi dej zmanjkuje, mislim, se je to edino normalno, tudi mene bo grej. In zato pa novat, ki še ne mlajš komike, pokličejo pa pač probamo s kišnimi idejami, spišemo kišne scenarije. In ja, je super. Je drugač, ki piše za drugega, ker pač ne moreš začeti zadnjič, sem bil v grapi. Ampak pač se moraš probati dati v dušo, v čevlje enega normalnega človeka. Tako da je zanimivo na momente, zelo. Skrivnost, za koga pišeš, raj ne bi povedal, ali bi to razgalil zdaj, za koga vse si ti pisal material. Lahko tudi ne poveš, če ti ne paše. Ja, da sej, tega je tudi zanemrljivo malo, tako da nam niti omenjal. Tudi... Ok, štekam. Ok, se pravi, postaviš se v logo drugega človeka. Tudi med tvojim materialom, recimo, dosti igraš na odru, kjer hitro preskakuješ iz svoje persone in v persono drugih, se pravi, tvojih likov v teh zgodbah. Je to bil nek organski proces, ali si to prav naštudiral in rekel, puf, tole bom pa naredil tako? Mislim, jaz sem odzmeri rad te zgodbe pravo okolj, pa novati tak več ljudi nastopa noter. In jaz jih samo, to je ogromno opazovanje na to temo in več sajta, ko jih gledaš, bolj se zapomniš njihove glavne kretnje, neke glavne besede in glede tega lika pole ustvariš nekaj, kar je smešnega, nekaj, kar probaš nekaj zgodba povedati in se ful da. Mislim, mene mi je ful zabavno, ker nebeden navezan. Deč, zdaj bo tudi na YouTubeu dobo in na neč jasno, ki da fakt tega dva govorita. To je nekako cilj, a smisel teh posnetkov je to, da recimo ustvarimo nek dokument v slovenski stand-up sceni, pa tudi če bi recimo kdo začel, da si lahko pogleda te videe in dobi kake nasvete. Ne? Recimo, kako ti organiziraš svoj set? Ja, pred nekaj dnevi smo imeli open mic in gospod Kokošar je vletel z zvezkom in na koncu iz rokava stresel šale, sploh ni rabo zvezka. Kako organizira svoj set torej? Ja, mislim, ne vem, pač ponovat začne z nečem belažim, zato da se te folk navad, ne vem, predstavitev, kako se danes počutiš, kako se ve drugi počuti danes. Pa začneš malo globlja sebe in potem za konc prošparaš nek bistvo zgodbe, ali pa ful spravljaš od tega, da bo bistvo, ampak ni bistvo. Kar je še boljš, ker postiš ljudi razočarane. In pa se zahvaljujem, da poslušajo te neumnosti, te ljudje in greš do zadra. Ja, super, super. Stari tuk cajta se že dolg. Dobro, lepo je. Tudi na odru uporabljaš smeh, vidi, da si, mislim, iskreno tem in ljudje se ti tudi smijijo nazaj. ok. prihajaš iz smešne družine. Mislim, ja, jaz velam za najmanj smešnega v moji širši familiji. Če ne zaradi druge, zato, ker študiram v Ljubljani. Iz grape imaš recimo ta izjemen joke, kakor je zelo težka tematika, ne? Ta una gospa, ki si sezuje čevle. Ne? Stari, rata ti spelat množičen umor na smešen način. A si to v štartu začel pisati tako, ali je bilo vmes sam puf ideja? Ne, pač, ja, da razsvetlimo ljudi, govorimo o filmu na svoji zemlji, ki je bil snemljen v Baški grapi. V glavi, jaz ta film sem ful prevečkrat gledal in ga znam od spredi nazaj in nazaj naprej. In jaz sem res, toliko mi je ostavno to spominu, ker to so pač
ne vem, osamosvojitve, mislim, boj proti okupatorju in tole. In res, na momente je ful težk film, mislim, je zdelal, na kešen način bi ga mi ful probal olajšati oziroma bolj vesel ga narediti. Je pa tudi res, da koliko je, 7 let nazaj smo tudi izvedli, ponovno posneli ta prizor, se pravi, remake smo naredili, vaščani, kako prije Nemci sred vasi izberejo vse civiliste na kup in jih peljejo 4 oziroma 5 na odstrel. In jaz sem takrat igral nemškega vojaka in pol mi je smešno, kaj mi je bila čelada premehna. Pol je dobro, mislim, v glavnem, in se res, pač ta prizor znam na pamet, je res grozen, ampak, lej, če upaš komedijo, on z tega spravil, to je ful dobro. Mislim, to je znak kar mojstrstva v bistvu, ne? Da je tragičen dogodek, ne. A tebe sram, da si dober? Mislim, da vem, če sem sploh dober. Mislim, sram me je, zdaj pa ne vem, zakaj tukaj. Mislim, pišeš si jajn material, povezuješ dogodke, že mnogo let MC-aš, tudi o tem lahko še rečeva. Odpiraš za Jana Krojcerja predstavo njegovo, pišeš za mnoge ljudi, mislim, odlično si, očitno si dober. A bi kaj povedal, kako pa se recimo na MC-ostvo, se pravi na to, da povezuješ dogodke, prepravljaš? Mislim, to je pa zelo bolj specifično, ker ni point nastopa ti, kakor sam, zato moraš se, mislim, drugače. Ti se dost manj se moraš ozirati na svoj material, dost bolj se moraš gledati, kako publika, zmeri govorim, da to nimam pojma, kako se to dogaja, ampak kako jaz vidim, je fora, da ful se moraš vidjeti, kako publika, kešna publika, kako se odziva, komunicirati z njimi, čim več, poznati nastopajoče, znati pripraviti publika, ne vemo, gret, ta bo ful dober, ta bo ful energičen, če bo ful miren, moraš ti ful prej izhajpati, oziroma pozoriti kešen bo, če bo ful črn, vse, pač treba jeti ful bel v flow s publika. Ko pa recimo narediš, če se ti porjav nekdo čist frišen, ko bo prvi stopil na odr in ga ne poznaš, kako pa pol ugreješ publiko? Ja, no, vse to poveš na odru, pa pač prej malo belo greješ, to je to. Pa, vsi bomo isto začudeni, pač prvi bo ne veš, bo dobro, bo slab. Pustimo se presenetiti, pač vse ove folke, mislim, res hvala folk, ki prihajate na stand-up, ful ste dojemljivi, ful ste tudi date res malo zdaj priložnost res vsakmu, tako da je res en velik hvala. Ba ti se zahvalil vsem sedmim gledalcem tega videa. To bo res dobro, ti to prezapo na YouTube-u. In pole bo je iskal nepodatke, policija, in bo prišel do tega. Forenziki, če je že tu noter, bilo nakazano, da ni bilo vse v redu s tema dvema. Očitno ti res ni težko pisati material. O, the best. Greva še na en sklop. Ampak recimo, lahko bi povedal še, greva na tisti predzadnji sklop, recimo nekdo, ki bi začel zdaj s stand-upom, ne? Ker si ga ti toliko navdušil. Kaj bi mu svetoval, recimo, kaj bi svetoval človeku, ko bi se zdaj odločil, da bi šel prvič na odr? Ful je dobro, pa ustraje to, če ne gre nikamor, ker to res se pa čas premika. Ampak se pa splače, enkrat. Zdaj se pa čutim kuni influenceri na Instagramu. Želite shujšati, ful bo težka pot pred vami, ampak jaz imam rešitev. Ne, pač se nabeden točno nima na grunda, no kako to deluje. Pač probaj. Dokler ti je še zabavno in ti zelo očitno uživaš na odru, ne? Zelo očitno. A je bilo kdaj tako, da si prišel na publiko, ko je bila hladna in si rekel, jebite se, jaz bom delal to zdaj za sebe in bom se imel the best. A si kdaj ubil publiko v tem smislu, da si rekel, da si dejansko, ne ubil z smehom, ampak ono, da si rekel, bolj me kurac, čau. Mislim, to si lahko ful prevoščiš na open micih in si zaradi tega, ker pač je dan, je teden, tak je mes, ker pač ti ne leži kaj dosti in pa si greš samo dušaš čistiti gor na odr. In to je ful,
ful dobro za tebe, ni lih tako dobro za publiko, ampak še zmeri, če vidijo ta iskrenost, se ponovati ful na tvoji strani, pa so ful tudi hvaležni za kišen tak drugačen oblika izlivanja na odru. No, nismo na celskem sebu erotika, izlivanje na odru. The best. Gremo na tale sklop zdaj. Evo, tle v stand-upu imamo eno ogromno nabor terminologije. Veš, imaš, ja, set up punchline, ne, osnovno se stavi na joke, joke, beat, set, MC, a veš. A bi kaj ga izmed teh pojmov ali več njih, recimo, najdo kako strezno slovensko besedo za te pojme? Sej, ti se zavijaš, da ne znam jaz slovensko. Pa graparsko? Niti ne, ker... Ne vem, jaz sem se, kako bi rekel, dobro poistovetil ste mi beat punch, tole. To še razumem, loč med sabo in nisem dost velik slavist, da bi probal pogruntati slovensko verzijo tega. Ja, prodal sem se, nimaš ki. Ja, ej, pač v redu, vse se zgodi, da. Potli pa recimo... se spomnim svojega zadnjega nastopa, ki je bil pred parimi dnevi, a bi kako stvar popravil na tem nastopu zdaj recimo tako, sam da folk vidi, da dejansko, pač mi dejansko delamo material, pišemo, probavamo, prepisujemo, a bi kaj spremenil na tem zadnjem nastopu? Ja, bolj bi se naučil material, ker sem ga spisal, to je zmeri problem. Napišeš super material, misliš, da je super, noben mu se ga pa ne lušta ponavljati, ki je pač... Hvala Cimri, ki ste kaj uvidevni, ki me zalote, ki se pogovarjam sam seboj ti v steno. To je dejansko vadmo material in ful se mi nada, ampak ga je treba in zadnji nastop sem se slabo pripravil, tako da še dobro izpadlo. Ja, to je zelo dobro, če govorimo samem o sebi. In sploh pa, če nimamo mikrofona ali pa nikoli nismo stali, ne? Ja, pustimo dom za ostarele. Ja, dobro. Ok. Imaš še kakšno idejo, ko bi recimo svetoval kakemu mlademu komiku na brzino? Mislim, a ti res misliš, da bo to, ki še mlad komik, gledo. Jaz si bolj predstavljam otraca 9 do 12, ko to gleda. Kaj čakaj, da bo kakšen giveaway na koncu. Nimajo te sreče, nimajo te. Ti si ful predstavljaš otroke od 9 do 12 let, to se narobe sliša. Ne. No, in teh 7 gledalcev, če koga zanima, tvoja sjajna prihodnost, ki definitivno bo nadpovprečna, kje te lahko najdejo? V čemu vidiš ti nadpovprečno? Nadpovprečno pa piti pjeri v Sloveniji, sma, ne vem. Se mogo zla potruditi. Ne, jaz bi ostal še na 3 leta študent, pa komik. Ker sem pogruntil, da sem nesposoben za delati. Pa če prosim, jaz bi to delal še dolgo let. Še na mnoga leta. Se pravi, da boš nobenem razkril svojih kontaktnih strani. A kontakt? Ja. Na mislim zdaj cifre daje to krok. Ne? Imaš kak Facebook, kak page ali kaj tazga. A ja, to ima v aparatu so dobro, Tomič, ampak ne znam tako, ko on lepo povejati. Ja, na Facebooku Matijsko Košar, Instagram Matijsko Košar, YouTube-a še nimam, najlažje me, da biti v študentskom domu, ker ful preveč upijem in kar je najbolj žalostno je, da so se vsi pač navadili, tako da še bolj lahko upijem. Tako da, pridite, grej na kakšen nastop, ful bom vesel, če bo to kdo ki gleda. The best. Jedno najlepše hvala. Ej, no hvala tebe. A ste kaj zvedla, ne, mene je ful oro, ali se kar odlačil, da bo, ali se odlačil, da bo intervjuval, ljudi, ful mi je dobro, a se, kuk se te vidi, kuk, a ja. Še ga drž, da. Ja. Zdaj se bo čutim, kuk Mira Nalešič, velika nagrada Malezije. On se je odlačil, kukar, da bo intervjuval, ljudi, to se začel. A ja, on, mislim, ful je dobro, mislim, on se je kar odlačil, da je intervjuval ljudi in zdaj je prišel do mene, mislim, se pijer pijal, a jaz sem počutno ful dobro glede tega. Samo jaz ne vem, imam kompetence, pa za ki bo uporabil ta YouTube. Prosim, če je to zadnji posnet, ki ste mi videli živega. Jaz sem imel vas rad.
do neke mjere. A boš rekel čao? Ne, ne bom. Ful je dobro, ga zdaj sam ga sebe slišim. Jaz se res ne zavijam, da on kaj je obupen glas. No, jaz so se res bifeja. Ljudje nas čudno gledajo, dobro, zdaj pa res se čao. Čao.